Ej. Je pa na severu res bolj mrzlo, ne? Mečkom bolj, ampak je fajn, nič ne piha. Zdajle smo na severu, ja, tu imamo res srečo. No, glej, tlele pa takole zamaške zbirajo. Sam si se dobro spomnila, ne? Ja, glej. Srček goratov. Ja, ful lepo. Glej, oni plavajo, greš v vodo, glej. A veš, da tukaj pa me niti malo ne potegne, da bi še plavati, res. Stara Topovska cev. To so naravni bazeni, ali kako? Ja, v bistvu naravno, ja, lej. Skale so tako in so te neki bazenčki. Kjer sladoled boš? Izbira je velika. Tomaš je rekel, da gremo na kavo. Super. Si jo že zaslužimo. Kavica. Kam gremo zdaj? Ne vem, ti si eno lukno najdel in zdaj hočeš iti tja, ali ne? Glej, se po moje, da je zanimivo. Glej, tam je dolje potka. Sam zdaj moramo pohiteti. Ja, sam to pa res. Tle le do morje, narase, tle sploh ne moš nazaj. No, Tjaša, evo, poglej. Tale morje ni pa nič privlačen, da bi se noter vrgu. Je kar malo tako, ja. A veš, da po mojem je tukaj Dragon 3. A ja. Zato, ker je ta ulica Edel Drago. Tako da... Na, tista, ki smo gledali iz ceste, ga bomo zdaj tlele nadli, tako sem pripričal. Hey you! Tole je Zmajevo drevo, Dragon 3. Se reče tej vrsti drevesa, ampak prav tale drevo je pa najstarejši in največji primerek takega drevesa. Strnej bi bil okoli 1000 let, ampak je ta številka malo sporna, tako da niso čist skladni glede tega. Glede na to, da obožujem rože, med njimi tudi kaktuse, mi je pa tale kaktus prav posebno zanimiv. Tole je velike, ne, 5 metrov. Dobar. Dobar, dobar. Kar, kar gremo, gremo, tako, tako, evo, super, kar zavi. Zavi, zavi. Dobro, kar gremo, gremo, gremo. Dobro, v redu, v redu. Super, evo, odlično. Ok. Lej to, koliko je banan, lej. Nasad bananovcev, noro. Wow.
hudo. Jaz sem tudi red bananovce, ampak tukaj velikih pa res nisem videl. A pa vi tukaj iščete, kupite en šop banan, 10 evrov. Evo, Tomaž nam je priskrbel najbolj sveže banane, ki smo jih verjetno kdajkoli v življenju jedli. Tomaž, hvala. Ja, lej, zate vse tja še do kolena mlačno vodo. Tjažko, vroško, ne tole. Zdaj smo kaj na eni strehi, enih apartmajev, no, nekaj dobro. Ljubšteno. Terasce, morno vrh se stanovati. Rožice, kaktusi. Gremo zdaj. Gremo pogledat, kaj je tamle, kako je lepo, diši, rože, palme. Kaj bo pa tukaj? Kakšen razgled. Kako je lepo. Joj, lej to no. Kakšne ulice. Rožice. Kakšna lušna hiša. Tjaša bi živela tukaj.